Lep pozdrav, danes je z mano nutricionistka Mojca Cepuš, pozdravljena. Lep pozdrav. In najna današnja tematika je detoks, razstrupljanje oziroma post. Teda jaz predlagam, da kar začneva. Deva. Kdaj v leto je najboljš narediti razstrupljanje oziroma post? Nekako rečemo, da je to najboljše delati v pomladnem času. To pa zato, ker ponovadi po zimi jemo več packarije, če lahko tako rečem. Ja, december pa tako, to, ne. Tako. In je potem to tako prijetno. Ne? Tudi gre za to, da je spomladi malo bolj toplo in če se odločimo za kakr resen detoks v smislu posta, potem nam paše, če je malce bolj toplo. Vendar pa, ko potegnemo črto, čas za detoks je takrat, ko čutimo, da je to potrebno. Torej, v bistvu, če čutimo mi to januarja, če čutimo to novembra, ni nič narobe, če ga takrat sredimo. Neka priporočila pa so, da naj bi bilo najbolj na pomlad. Tako. Ok, teda, čist v bistvu po želji. Kdaj ga pa ti ponadi delaš, če ga? Odvisno, zdaj sem bila zadnje dve leti noseča, pa potem sem rodila in tako naprej, tako da zadnje dve leti nisem delala. Okay. Prej sem pa delala tako, kot mi je pasal, zelo veliko krat že kar januarja, kar je bilo malce neposrečno, ker imam rojstni dan januarja. Nesmiselno. In to sem bila na pravih postih, ne, 21 dnevnih, kar pomeni, da potem res nič ne moreš pojesti. Ne moreš, bom pa danes malo torte, pa jutro nadaljujem. Sicer pa bolj ko ne spomladi mi tudi najbolj paše. Jeseni mi skoraj nikoli ne paše. Je pa tako, no, če recimo 21 dni ne ješ, je treba malo tudi razmisliti, kaj te čaka takrat v tem času, pač koliko si psihično pripravljen, tako da si malo pripraviš teren. Ja. Zdaj, ko si že glih rekla, da 21 dni imaš ti, a pa je vedno potrebno za nek detoks telesa oziroma post vzeti 21 dni, a je lahko tudi krajša doba? Ne, seveda je lahko krajša doba oziroma različno si ljudje vzamejo. Sej detoks je mogoče ena taka zlorabljena beseda, ko znanstveno gledano nič kaj velik ne pove. Ne? Okay. Se mi se vsak dan detoksiramo s tem, ko gremo lulat, ko gremo kakat, ko se potimo, ko dihamo. Ne? V bistvu je pa tako, ne? Če imamo kako zdravstveno težavo, potem je smiselno, da se odločimo za neke vrste terapevtski detoks oziroma terapevtski post. In to je potem strokovnjaki, ki to počnejo, ki te nadzorujejo, ko greš na ta proces, približno vejo, recimo, ali 2 tedna dovolj, ali treba to 3 tedne, ali 10 dni dovolj. Ne? Tako. Tako da jaz vzamem 21 dni, ker mi je to mi nekako paše na telo, se mi zdi, da ni preveč ali pa premalo za mene. Yeah. Na zadnje, ko sem delala to, sem si alergije za nekaj časa odpravila. Pač 21 dni lahko lepo zdržim. No. Okay. Ja, pa naprimer za nekoga, ko bi pa zdaj to poskusil, pa da ne vem, začne, pa po 10 dneh reče, ok, dovolj mi je, je to kaj narobe, če rečeš po 10 dneh, a moraš pač imeti neko minimalno število dni. Ne, po 10 dneh to je kar zelo lepo že. Aha, okay. Ampak pomembno pa je, da ne traja 3 dni. To bi posebej poudarila. Okay. Zato, ker moramo malo poznati kemijo telesa. Torej, če se mi odločimo za post, to pomeni, da ne bom nič jedla. Pila bom nekaj sokov, a ne, in pa zelenjavne prevredke. Zelenjavni prevredek pomeni, da vzame zelenjavo, jo daš v vodo, jo skuhaš. In pa s to vodo spiješ. Ne? In zelenjavo daš ven in vodo spiješ. Ja. Okay. Ki misliš, da je za noč, sam po 10 dneh je ful okusna. No in kaj želim povedati? Pravi, prvi dan, ko ti nič ne ješ, telo porablja glikogenske zaloge. Torej, energijo, ki jo imaš sladkorja v mišicah in v jetrih. Potem naslednji dan porablja za tvorjenje glukoze tiste stvari v telesu, ki niso ugljikovi hidrati. Okay. Torej, ne še maščobno tkivo, ampak mišice prvenstveno. Okay. In če mi potem drugi ali tretji dan, ko se to zgodi, ne, če sem, da traja samo 2-3 dni, smo vedno mi v fazi, ko telo kuri mišice. In to je nevarno, ker zgubljati mišično maso ni dobro in vemo, ne, kako je to težko pridobiti. Potem po recimo 3., 4. dnevu vplijamo v stanje ketoze in ketoza pomeni, da za vire energije porabljamo maščobo. Takrat se pa mišična masa, se pravi izguba mišične mase, zelo, zelo, zelo zmanjša in je potem to varno postanje. Torej, jaz bi rekla, če se ljudje odločajo ali en dan, recimo, ko pokarabijo glikogena, ne, ali pa recimo en teden in več. Okay. Pa bi rekla, da je v bistvu zdaj ti kot razstrupljanje oziroma detoks uporabljaš posta. Ne? Tako. A se lahko neko razstrupljanje oziroma detoks telesa dela tudi brez posta na kak način? Ali pač ne, ti poznaš ta sistem? Spravo, jaz poznam ta sistem, vem, da je učinkovit. Tudi v zadnjem času je bilo dosti raziskav narejen na tem področju. Nekateri zdravniki so se začeli s tem ukvarjati, tako da to je dosti preverjena metoda, pa uporablja to človeštvo že 1000 let. Ampak, seveda, kaj lahko narediš? Ne? Ti imaš lahko strupe v telesu, zato ker ješ takšno hrano, ali pa recimo dihaš takšen zrak, ali pa si v stiku z zemljo, ki je onesnažena. Mi recimo v Celju nimamo najbolj zdrave zemlje in zraka in je potem mogoče imamo pač več določenih toksinov v telesu nakopičenih. In zdaj, kaj lahko narediš? Ne? Lahko se preseliš. lahko pa recimo, ni treba delati
detoks v smislu določeno obdobje bom nekaj posebnega delala, ampak lahko recimo se odločiš, da bo spremenil prehrano. Okay. Torej hrana, ki ne vsebuje toliko toksinov. In recimo pesticidi, ne? Kaj bi rekla, v kateri hrani je največ pesticidov? Tako na hiter, če pač misliš. Te sadje, zelenjavi se mi zdi, da jih je ful veliko. A ne? Ja. Bi človek rekel, ni res, v mesu. Aha. Zato, ker krava recimo, tako poje in se to kupiči v maščobnem tkivu te živali. Ja. In zdaj recimo, če se odločiš, da boš ne vem, 2 meseca brez mesa, je že to zelo dober napredek. Detox, ja, ja. Ali pa, če se odločiš, da boš hujšel, ker imamo v našem maščobju tudi veliko toksinov, a ne? In ta čas, ko mi hujšamo, se te toksini spravljajo ven iz telesa. Kaj pa pa se v bistvu priporoča oziroma svetuje? A je to za vse, na primer, fajn? Ali je to res, tako si preka, da je neka specifična težava in pa se takrat odločiš potem za post? Se pravi, v osnovi lahko rečemo, da je post neka res naravna metoda. Ker recimo, ko si bolana, ti ne paše jesti, ne? Ja, ja. Ponovno takrat sam piješ, ne? Recimo, ali pa že pri živalcah vidimo, ali pa pri otrocih, ko nimajo apetita, ko še nimajo teh regulatorjev, kaj je pravilno in kaj ne, ko so bolani, jim ne paše jesti, ne? In to zdravniki rečejo, važno, da spijajo dovolj tekočine. Torej, je načeloma za vsakega, če si človek to želi, če misli, da mu bo pomagalo, pa seveda, ne, če nimaš nekih hudih zdravstvenih težav, ki se to odsvetuje, zelo prenizko težo, če si noseč, če so pač neke zdravstvene težave, ki govorijo, da pač to ni dobro. Se pravi, treba je dobro razmisliti, kaj prebrati, se s kom pogovoriti, če ima zdravnika, ki je takšen, ne, da ima posluh za te stvari z njim, drugač s terapevtom za post, pač treba je malo razmisliti. Kaj pa moramo upoštevati vse, ko gremo na nek post oziroma na strupljanje? Kje so tiste najpomembnejše stvari, na katere ne smemo pozabiti? Okay, ena pomembna stvar, ko ljudje ne pomislijo, ne, je recimo, da če kadiš, je treba dati cigarete stran. Tudi recimo, če rečeš, da bom jaz malo z glino delala neko razstrupljanje, ja, ampak največji toksin, ki ga vnašaš v telo, je s cigaretnim dimom. Kava podobno, ne? Kava ima, če ni biološka, ogromno enih pesticidov v sebi. Tako da, to so neke take stvari, ki jih je treba dati stran. Se pravi, nezdrave navade stran in potem neko obdobje, tudi če recimo boš rekel, ne, naredil bom kurajevo z glino ali z algami, lahko, ampak takrat je najboljše, da je neka veganska napol srava prehrana, da res podkrepiš telo. In nujno je neko gibanje. Ker, in tako se potimo, tako, grejo seven. Tako. Kaj pa savna tudi pol v bistvu je na seveda, tako stvar. Seveda, savna tudi, tako. Okay. Na katere organe pa ciljamo pri razstrupljanju? Zdaj pogosto se govori o jetri, da razstrupljamo jetra. So res jetra tista ciljni organ, ali nasploh, kaj razstrupljamo praktično? Ja, pri postu pravzaprav ciljamo na celice. Okay. Naše tole je prilagojeno, da ko mi ne jemo, a ne, takrat se v telesu začnejo odvijati določeni procesi, ki nam zagotovijo, da dobimo energijo, tudi če jo ne pojemo. Ne? Okay. In pač ena od teh procesov je ketoza, torej da začnemo kuriti energijo iz maščobnih celic. Druga stvar, ki se dogaja, je pa regeneracija naših celic in sicer naše telo, takrat, ko vidi, da ni hrane, ne bo kar delil celice, ker pač ni to gradbenega materiala, ampak celice popravlja in na to ciljamo, ne, da bo naše telo samo popravil celice. Sej to je en tak znan izraz autofagija, to je pač en ta proces samožrtja, ko telo samo sebe prebavi, požre, popravi, a ne? Tudi Nobelova nagrada je bila podeljena za opis tega procesa nekaj let nazaj in sklepamo, da so te procesi močnejši v času, ko ne jemo. Okay. In tudi pomembno je, recimo, ko se mi odločimo za post, recimo 10 dni, da potem čim dlje jemo recimo srovo hrano ali pa vegansko hrano, ker se ti procesi odvijajo. Okay. Ali pa da delamo podaljšane poste potem še naprej, ker bolj, ko smo v tem nekem, kako bi rekla, stanju stradanja, bolj so te procesi učinkoviti. Sicer se pa to odvija vsak dan v našem telesu. Kako se v bistvu bolj pripraviti sploh na nek post? Ja, veliko ljudi reče, jutri začnem in pol dan si jejo pico in tortico in jutri nehajo jesti. Ja. Ok, lahko, ampak je izjemno težko, ker tvoje telo, ki je navajeno, se pravi, masne, sladke, slane hrane, ne dobi nič, ti bo bolela glava, ti bo slabo, se ti bo vrtel, se ti bo mešalo dlakote. Bolj pravilnejši in pa za telo manj naporen način je, da rečemo, recimo, en teden si vzajemo časa in rečemo, ok, danes ne bomo jedli nič več mesa. Postopoma izločamo. Tako, potem damo stran jajca, mlečne izdelke, potem damo stran žita, pa stročnice in potem recimo 2-3 dni jemo samo sadje zelenjavo in pijemo sadno zelenjavne sokove. In prvi dan posta spijemo samo recimo 3 deci soka na dan, sveže stisnjenega seveda, in pa nek zelenjavni prevretek. Okay. In, potem to nadaljujemo. Ne? Dobro je tudi meriti urin, da vidimo peha, da vidimo, kdaj smo v ketozi, torej da vidimo, kdaj telo začne. To so tisti lističi, ki jih kar kupiš. Tako.
S katerimi naravnimi rastlinami, prej si že rekla, da je fofaj, da takrat ima malo bolj vegansko, oziroma to, s katerimi, so kakšne take rastline, oziroma živila, s katerimi si pomagamo pri postu, da so res se še posebej priporočajo v tem času? Ne, bistvo posta je, da ne vnašaš stvari v telo. Okay. A ne, zelo popularni so tudi posti ob vodah. Ena klinika je v Ameriki, ki že zelo dolgo obstaja, zdravijo ogromno stvari s postom ob vodi. Torej, cilj je, da ti poješ oziroma spiješ najmanj koliko zmoreš, se pravi, da je telo najbolj v tem stanju stresa, ker je neka lakota prisotna, najmanj, kar lahko, da najdlje zdržiš. V Sloveniji, recimo, dela Marjan Videnšek, mislim, veliko ljudi dela poste, ne, pa recimo, jaz sodelujem z Marjanom in on pravi, da je v svoji praksi tisoče ljudi je že pustil, ne, je rekel, da je po njegovem mnenju najbolj učinkovito sadnimi sokovi, ker je to še vedno toliko, da lahko dlje časa zdržiš in je benefit večji. A ne? Tako da, smisel je, da ne uživaš ničesar ali najmanj kolikor zmoreš. Seveda, če se odločiš za post. Če pa recimo ti rečeš, ne vem, bom naredil kuro z glino ali pa z algami, potem pa je fajn, da je pač veganska ali surova prehrana, pa to unesi. Pa to dodajaš zraven. Ok, se to sem te to še naslednje vprašanje. Kako v bistvu narastrupeno delujejo alge, ne, klorela, spirulina, oziroma, če se to, tako se v bistvu zdaj žuglinal to vprašanje, da ena varianta je post, ena varianta pa, da v bistvu se odloči za nek dodatek, kot so alge in potem v bistvu paziš še zdrav na prehrano. Ne? Tako, paziš na prehrano, pa tudi vsa prehranska vlaknina v hrani, torej vse sadje, zelenjave, vsa žita, ki imajo prehransko vlaknino, to se veže nekatere strupe v našem telesu in potem pač grejo ven iz telesa normalno. Ja, zakaj pa pogosto te, mislim, imam predvidevanje, zakaj te pogosto med postom oziroma razstrupljanjem boli glava? Premal pijemo? Velikrat je to. Tako, velikrat je to, ker pijemo premal ali pa ker nimamo soli takrat. Torej, ta kombinacija je mogoče lahko neušečna ali pa zato, ker se pravi, na hitro nehamo jesti to šok za to. Ali pa, ker smo se recimo odločili, da ne bomo nekih stvari, ki smo jih prej jedli, oziroma užival. Torej, recimo kava, ne? Ko nehaš kavo pit, tako, ko nehaš kaditi, te lahko tudi glava boli. Teda v bistvu kar velik dejavnik. Kaj pa v bistvu v tem primeru se pol priporoča? Zdržati. Sam zdržati, a ne? Tableti tako ne smeješ, ne? Ne, ničesar ne vnašaš. Teda pa že greš čez tisto obdobje. Oziroma, lahko moči zaradi tega, ker te premal piješ, da pač več piješ, to lahko probaš. To moči itak zelo veliko. Pomaga včasih recimo tudi frotiranje. To pomeni, da se z frotirasto brisačo fajn podrgneš. To pomaga, ker se s tem prekrvitev poveča. Pomaga klistir, ker s tem še pospešiš izločanje vlata iz telesa. Pomaga športna aktivnost. Lahko seveda, če si ti na postu ob vodi, kakih intervalov, ne, ne boš mogo delati. Ampak kolo, lahek tek, sprehodi, plavanje, če lahko vse to gre. Ja, da se spetiš. Kolikrat na leto pa ti priporočaš, si že rekla, ne, da kolikrat teleso paša, ampak kolikrat bi rekla, da je zdravo to delati, oziroma se priporoča nek post, na primer, če se Zelo odvisno. Recimo, če malo pogledamo, kaj delajo različne kulture po svetu, bomo videli, da zelo veliko različnih ljudi recimo se posti enkrat na teden. In potem ta denar, ki bi ga recimo zapravili za obrok, podarijo v dobrodelne organizacije. Ali pa recimo... V en dan v tednu ne jejo. Tako. Pa je to tudi okej. To je popolnoma okej. Ne bi bilo vredo tri dni, kakor koriš Torej v bistvu tri dni ni okej, en dan je okej, če imaš to enkrat na tednu, ali pa potem pač več kot tri dni. Tako. Ampak še nekaj pomembno, ne? Ponovadi ni težko ne jesti, če se na to pripraviš. Kaj se po postu zgodi, je pomembno, ne? In če potem pobaš vse, kar imaš doma, je mogoče celo bolj, da se za post ne odločiš, ker si s tem narediš škodo, ker vneseš toliko neke nezdrave hrane. No, kako se pa v bistvu bolj končati post, kaj priporočaš? Kako prehod naredi tudi nazaj potem, ne? Spravi, če to bilo recimo, ne vem, en teden, ne, je fajn začeti post z nečim, kar je res enostavno prebavljivo. To pa je pretežno recimo zelenjavna juha, kakšen kompot. Surovo hrano bi mogoče celo odsvetovala, včasih tu komu na želodcu ne paše najboljše, nekaterim pa, ne. In se spomnim post pred, mislim, da enimi petimi leti, sem ga prekinila 12 ur pred planom, se pravi, mogla bi ga zjutri, jaz sem ga zvečer prekinila, ker sem en teden sanjala o ohrotu. Mislim, se mi je v redu, sem ni da ga obužujem, ampak en teden se mi je mešal in sem si skuhala ohrot in sem naredila ohrotovo solato in je to bilo to. Nisem mogla več držati čisto noča. Ampak se pravi, nekaj kuhanega, lahko prebavljivega in potem ampak to recimo pojemo na pol urce, recimo pojemo, ne vem, par žlic kompota, pa čez pol urce spet, pa potem juhico in tako. Kako pa v bistvu pol to, ne vem, v primeru, da si v službi,
a misliš, da si moraš za to, da narediš nek tedenski post, vse dopust, ali lahko to dejansko kombiniraš v svoj vsak dan? No? Ok, to je v bistvu dobro vprašanje. V osnovi ne, ni potrebno, ampak treba se zavedati, da post je vedno več plasten. Spravi, ni teorije, da en teden ne boš jedla in da ne boš čutila neke psihične posledice. Yeah. A ne? Govorimo pozitivno ali pa negativno, odvisno, okay, kaj se odvija. Torej, neke procesi se bojo dogajala. Ne? Velikrat ljudje rečejo, da se čutijo recimo bolj blizu z, ne vem, z naravo, da so bolj povezani s svetom, mm-hmm. da imajo več časa, mm-hmm. Da se jim ogromno stvari v glavi dogaja, ker ti ko ne ješ, če si navajen recimo svoj stres korigirati s hrano, in potem pač ne smeš pojesti. Ja, moraš ta stres neko preživeti. Ja. Tako. In zdaj, športa tudi neki fest ne moreš iti, ne, ker si pač mogoče malo počasnjen, torej treba to nekako predelati. In zdaj, to je lahko recimo težava v službi, načeloma pa to, da bi bil recimo manj zbran, a ne, to pa se načeloma ne zgodi, ampak je treba poskusiti. Ne. Yeah. Je pa seveda idealno, če imaš možnost, da greš v postno skupino. Mm-hmm. Tam pa potem si jutri zbudiš, nekdo drug ti pripravi ti sok, pa greš na telovadbo, potem imaš neke aktivnosti, pogovore, predavanja, izobraževanja, to je pa idealno. Yeah. Aha, to so prav kakih tak kempi varianta, tedenski. Tako, tako, tako. Aha, okay. In potem tudi deliš si mnenja, imaš recimo jogo, pa gonge, pa sprej, vse te stvari, ko pašajo nekako zraven. Ne? Tako. Ali pa recimo v samostanih imajo tudi, ne? Tam so pol še molitve in tako naprej. Pa bi rekla, da post oziroma razstrupljanje je res, veliko se govori tem, da na spomlad bomo delali razstrupljanje ali pa post zrati, ker zmanjša spomladansko utrujenost. A to drži? Ne vemo čist točno, nekje je spomladanska utrujenost povezana tudi s tem, kako sonce sije, pa potem z našimi hormoni, ne? Neki pa lahko se vede tudi to s tem, da ko se mi odločimo za post, je velikrat tako, da se počutimo nekaj časa slabše. Tako da ni zdaj, ne bom jedla, pa bom super. Ne? Lahko recimo se ti na postu zgodi, da se ti pojavijo simptomi nekaterih bolezni, ki si jih prebolevala recimo v otroštvu, ali pa recimo so določeni, ne vem, toksini, ko grejo ven, pa se zaradi tega slabo počutiš. Ne? Tako da mogoče je smiselno, da res realno preberemo neko literaturo, da vemo, kaj nas čaka, da se pogovorimo s kom, ko se je že pustil, da ni pol presenečen, joj, zakaj me je zglavili, zakaj danes ne morem izposle, ali pa bom kumil stav izposle in tako naprej. Cool. Kaj pa, ti tudi veliko dela s temi, ko hujšajo, ne? In veliko se ljudi se mi zdi, ko rečeš, da se bodo raztrupli, in je njihov osnovni cilj, pa da reče, gremo na post, njihov osnovni cilj pri temu, da hoče shujšati. Ja, ja. Kaj svetuješ tem, ko v bistvu hoče, a je res smiselno post uporabiti za hujšanje, res takrat shujšaš, ali bi tistim, ko želijo shujšati, kot to njihov primarni cilj svetovala, pač kaj drugega? Ja, neobhodno, če ne boš jedel, bo shujšal. Ja, ne? Ja. In neobhodno, ko začneš jesti, se bo zredil. Se pravi, za hujšanje se meni to zdi res slaba ideja. Okay. Izjemoma, če imaš recimo 150 kg ali pa 200 kg, potem ti zna to pomagati. Okay. A ne, lahko narediš nek reset, ker post ti dejansko naredi nek reset. Se pravi, in v glavi, in okus se ti spremeni, kar ne ješ, ti je pol lahko, če si prej na pice pa na hamburgere navajen, ti bo pol, ne vem, kos kruha z, ne vem, če maslom, je boljši okus, ker se ti presetirajo, ne, obnovijo se ti, oziroma nove, drugače okusiš. Tako da, za hujšanje, če pa moraš recimo 10 kg izgubiti, bi rekla, da je post res slaba ideja. Zakaj? Ker se med postom ne naučiš pravilno jesti. Okay. In potem, ko končaš tensko, isto nazaj. Ja. In še nekaj se zgodi, tudi neobhodno. Upočasni se metabolizem, ker telo se prilagodi na to, da imaš ti manj energije. Yeah. A ne? In če ti med športom med postom ne športaš, torej ne migaš, ne? Se bo metabolizem se bo počasnil tako in tako. Ampak če si še pol malo bolj len, pa si bolj pred televizijo, se zgodi to, da boš zelo hitro pridobil več kil, kot si jih imel pred postom. Tako da post je, treba se ga lotiti z glavo, ne? Ne sem tako pač ne bom jedel in kar se bo zgodilo, se bo zgodilo. Ja, da, v bistvu, torej za tiste, ki želijo shujšati, pa res priporočaš čist nek drug način, ko pa post. Zdaj, še ena mogoče zanimivost, ne? Recimo, če te vprašam, kako boš najhitreje shujšala? Bo večino ljudi rekel, ni res. Najhitreje boš shujšala, če boš jedla sravo sadje in zelenjavo. Oziroma, še hitreje, če boš jedla samo sravo zelenjavo. Ne? Okay. Tako, se pravi, če recimo hočeš, ne vem, 5 kg shujšati v enem tednu, bo šlo hitreje, če boš jedla, ne vem, 5 sravo zelenjavo. Zgledam, to je to. Tako, hitreje, kot če ne ješ nič. Okay. Ja. Cool. Dobro, jaz mislim, da sem prišla do konca najinih vprašanj, ful res zanimive informacije, bo za poskus. Jaz še nikoli nisem pač
hujšala sem že, seveda, ravno pre januarja. Drugač pa ja, na poslu še pa nikoli nisem bila. No. Delala sem sicer detoks kure z klorelo, ampak to je po bistvu to od mojih izkušenj, tako da mislim, da bo treba enkrat porobati. Pa si čutila kako razliko? Pri detoksu, ja, sem... Še tako bom rekla, ful sem več pila, ful sem pač več športala, teda iz tega vidika nisem pa bolj toliko pazila na zdravno prehrani, tako se rekla, da bi mogla pa res tisto malo bolj vegansko, več zelenjave, sadje, to pa nisem. Ne. Zdaj zremčila, da bi pač to kombinacijo še probala. Ne. Ja, post je super, jaz ga toplo priporočam in če se recimo ti zdi, da pač ne zmoreš več, nekaj poješ, pa je nekaj, konec. Ja, ja, tako. Ja, ja, ja. Ampak ok, ko, ne, če sred posta ne bo deset in nekaj poješ, pa pa reče, ok, bom še 10 dni zdržal. A je to ok? Ja. Je ok, samo odvisno, kaj poješ. Se pravi, spet gre telo, pač kemijo telesa treba poznati. Se pravi, če ti poješ pol jabolke, a ne, ne bo tako zelo narobe, mislim, ni dobro, ampak ne bo tako zelo narobe, zato ker je to zelo malo kalorij, pač zelo malo enega materiala. Ja, ja. Če pa ti rekla, bom pojedla eno pico, pa grem pa naprej, a ne, kaj se bo zgodil? Tvoje telo bo spet dobil dovolj energije, da bo zapolnil glikogenske zaloge. In boš od začetka. In greš od začetka, pravzaprav, ja. Ok, cool, cool. Dobro, ja, hvala in se vidimo naslednjič. Čau. Veseljem. Čau. Čau.